za moja brez miru te išče. Za manj že dolga leta na te čakam. Tvoj grob se v zadnji trenutki mi namakam. V noči brez spanja misli si središče. Povsod krog tebe mir sladak kraljuje. Le petje ptic tišino sveto moti in šum cipres, ko z njimi tam ob poti se komaj slišno veter pomenkuje. Ko da od znanca znanec se poslavlja, oddaleč na te gleda krn visoki, zgradu te mati žalostna pozdravlja. Ko v grobu spiš neuzdramno sen globoki in te nebo za muke blagoslavlja, pa pevajo srca te njeni zvoki. Njegovo razsvetljeno okno je bilo odprto v noč, a noč je bila modra na svetini in ljudje so bili budni v njeni svetlobi. Zaklenili so vrata in potegnili zapahe, a niso spali. Prisluškovali so njegovemu sopenju. Na križiščih, na vogalih pa so prežali črni možje z zaslehanim glasom, se podili s kamioni po državni cesti in po vaških poteh. In človek bi rad bil krt in rešil svojo muko v nevidne podzemeljske predore, kjer pevec umira neslišno, kakor da ga dušijo z blazino. Pevajo srca temili zvoki. Na srečne dni budijo mi spomine. Od njih množe so rani bolečine, kot v reka vode rastejo s pritoki. Vse tihe sanje sem ljubezni svoje pred te v mladosti novno položila. Da boš moj angel varu, sem čutila. Pristopil z mano bo v življenja boje. To je minski svet, kjer milo in obrano preče skromne viri in potoki, potrdi ves in pravo je imala. In sanjala sva srečna o poroki, ko Bog bo posvetil prisego dano. Jeseni šla na pot sva roko v roki. A tedaj je noč vsa vztrepetala od pogumne misli. Po katranirani cesti so brzela kolesa proti gonici. Fantje so bili sklonjeni nizko nad krmili, in njihove noge so bile mrzlično urne. Mesečina se je lovila v njihova stopala in stopala se je omlela, da je mesečina razpadala v svetu prah. In črički so za trenutek onemeli, kakor osupli pred nezaslišeno drznostjo, potem pa so svojim čirikanjem prekrili tenko sikanje koles. Čirikanje je valovilo, zarečilo in gostilo. Je bilo kakor morje ostrih piskov, ki razkraja, razjeda vse sovražnikove sklepe. Uteho pri devici sem iskala, ki tvoj obraz je videla trpeči, da bi podprla v tvoji te nesreči, te dan in noč dobrotno varovala. Za sina svojega, ki trikrat svet je pod križem samom, ko je trpela. Zato je vzdihe žalostne umela, pomoč mi obljubila in zavetila. Ko težka slutnja svojo ost boleča v srce mi kakor meč je zasadila. Oprla ob roko sem se ljubečo, ki mi jo nudila je mati Mila. Izlila bol, v molitev sem gorečo, bojazen in nemir pred njo razkrila. In nihče ni smel na njegov grob. In pred njegovim grobom je korakala straža. In kdor se je naslednji dan vtihotapil na pokopališče, je lahko samo oddaleč videl stražo in zapuščeni grob. A videl je tudi goro rož na grobu. Toliko jih je bilo rož, da so lezle vse naokoli dol na druge grobove. Piramida vencev in šopov, kljub puškam in samokresom,